uši. Dok je ovaca. Je, dok je ovaca, biće vune. Je, aha. Pa tut benga, hip hop šova, definitivno. Dobrodošli v novi benga hip hop odaji, spet smo v etru. Čist smo znoreli zdaj v tej karanteni. V bistvu se s to policijsko uro smo takoj hotli iti v policijsko uro v eter. Ne? Sam da jebemo neki. Ja. Said. Je. Edis. Zdravo. Živjo. Mrigo. Kako si? Mriks. Super sem. V bistvu zelo, zelo dobro. Lepo, to je lepo čut, ker so težki časi, so za marsikoga in ti si super, to je dober čut. Ja, mislim, meni vsebno ti časi tako pašejo, da ja. Pasat ne bi mogli, ampak verjam pa, da so ljudje, ki jim glih ne paše, ne. Meni pač paše. Izdal si album v tem času. Ja, v bistvu album sem izdal, kaj, zdaj na svoj rojsten dan, 31. oktober, ne. Aha. Takrat sem tudi dal ven single. To je. Samo neke dobre stvari se ti dogajajo zdaj v tej karanteni, pa to, v tem lockdownu, rojsten dan, album si dal ven. Studio sem zrihtal. Vse. Tako, prišel si nam direktno iz Novega mesta, zdaj le, tudi dostavil si se v Ljubljani, ne. Ja, v Ljubljani sem imel razstavljal CD-je, tu mi je ful všeč, ono, ko grem v Ljubljano, jih prodam tako, ene, 10 komadov, imam povrnjene stroške, še ono malo pojem, dobro je, stari. The best. Ni dobra, dobra zgodba za te čase. Dok je ovaca, bit će vune, to je naslov albuma. Je. To verjetno tudi kaka povezava s tem, da si brivec. Oziroma frizer, kako je tvoje pravo, kak je tvoj, kak bi rekel, primarni brivec naziv? Brivec mi je malo gej, ne, ampak zakaj? Frizer mi je pa še bolj gej, ne. Eto. Ful imam raje, če mi nekdo reče barber, ne. Okej. Okay. Bolj se misliš barber, ne, ono, dva B-ja imaš, ono, boss. Ja, pa rabčina je že skor ja, to. Ja, je že skor arabac barber, ne. Barber v glavnom. Pa brica mi je tudi všeč. Brivec je tudi uredo, no, se ni to gej. Pa se imam rad geja, no, ni zdaj to... Maš jih rad. Ja, imam, mene so prav zakon, no. Bravo. V glavnem imaš svojo brivnico, če že govorimo o... Ja, brivnico. O gejih. Ja, v glavnem imam svojo brivnico, ja. To pa verjetno... ne more laufat, ali obratuješ v undergroundu. To me tudi zanima. Zdaj, glede, da si toliko dober, da se dobro počutiš, kaj je z primarnim biznisom tvojim? Mislim tako, jaz sem sreče, jaz sem tako poštemeno, da v bistvu denar nekako ne leti, ne. Okay. Ampak je vse zamrznjeno, ne. Uh-huh. Kaj pomeni, da v bistvu jaz zdaj trenutno nijem nobenega stroška na konc meseca, ne. Uh-huh. Mislim, dobro, kredit je, ne. Ampak dobro, kredit pač bomo plačali. Prvo kredit si rekel, ja. Pol je hrana pa pijača. Mislim, ne? Dobro, hrana, pijača, stari, koliko pa potrošaš realno, ne? Mislim, jaz realno zelo, zelo malo denarja potrošim na to, ker pač, kaj, rabim 20 evrov na dan, stari, več ne rab normalni človek, ne? Mm-hmm. Posebej zdaj, ki ni lokalov, nimaš nikje trošiti pare, ne? Tako da, jaz zdaj ne smem reči, da koga postrežem, ne? Je pa reč, stari, če ker je benga hip-hop show. Ja. Mislim, grem do kakšnega prijatelja na kavo, ne? Ja, v maske imate ono na rokah gor, ja, pa ja, obujete ja. Si maske, bistu, ni da ni. Pa v bistvu ga ne postrežem, ne, ampak ga sem počešem, ne? Ja. Sploh v bistvu ne uporabljam, ne, če opreme, ampak to je to. Ko ga jaz počešem, je to že druga frizura, ne? Tako, da, na roke mu račun napišeš, uslikata se, ko si predata račun, ni da ni. Pol greš denar nakazat si na račun, vse je čisto. To. Samo je pač malo teže. V glavnom, ja, tako, jaz se snalazim, ne, mene, mislim, realno mi je zelo cool, zato ker v bistvu prvič, drugič, no, že prva karantena mi je bila,
mi ni bilo tukaj zakon, ta druga mi je pa zakon, gdje se tukaj me zdaj dal studio, dal s bandom, neki smo zaštartali, tak, dobar band. The best. Niti ni nek hip-hop style, ampak kar furamo vse živo. Hočemo nek poseben sound dobiti ven. Zaradi tega mi je tukaj cool ta karantena, ker imam v bistvu končno sajt, da ne rabim nič drugega razmišljati, kakor samo v muziki. Ne? In sem res, vsak dan sem v studiju dal po 12 ur. Bomba. Ja, prav, bejba se pretežuje, ne? Ampak jo, se sem rekel, da naslednji teden bom bil z njo. Ne? Naslednji teden? Ja, ta, ne jutr, ja. Naslednji teden, počak še. Še malo. Sem še malo. Ja, se je še da, še 30 dni imamo, tako da ni panike. Ja, glavno, tu je tu, ne, tako da spreželim karanteno in malo še geekam Warzone, ne. Gdje zdaj sem geekal z Glockom, ne, z Rokom. Včer so geekale. Car, meni lik, car, ne. Tako da ja, ne, še tu malo igrce, ne. Kdaj bom, če ne bom zdaj, ne. Tako da, ja. Uživaš v glavne. Ven ja. Šarot za Glocka, itak, če si ga uživo obmerno, burat, ne. Ja. Red šerpa, manik, ne. Red šerpa. Aha, ja. Okej. Okay. Ja, dobro. Ja, pizda. Dobro je to čut. Fajn ti je, ne. Ej, fucking fajn mi je. Ja. Mislim, sorry, folk. Sorry, folk, ampak fucking fine. Gremo malo, a veš, težko zdaj presekam to z bilo čem, a ne, gdemo zaključiti tole rundo, ker je dobra. V bistvu ni bad, komad smo že slišali, aha. To je bil prvi komad, ki smo ga zavrteli v odaji. Tudi je bil tudi tvoj prvi single. Jo. Ajde, povej nekaj o prvem singlu svojem, ker album je zdaj od zuni, koliko si rekel, od 31, ga je od dobra dva tedna v bistvu. Ja. Single si pa že prej dal. Single sem kar poko, ja, ker smo mislim tudi malo prej vrštvam plato, ne. Uh-huh. Ampak se je pa zaleklo z mixom in masteringom. Sajko je delo in ni hotel dat prej, ne, zato ker je pač tuk pada not in fucking razumljivo je, se ne modi nikamor, ne, nač ne bomo zamotili realno, ne, nijem neke fene tam, da mi, dedis, ne, ni tega, ne, tako da mi je čist cool, da smo v bistvu še malo zamodili, da je nek cool datum, ne. Mm-hmm. Ta prvi je pa ta ni bad single, ker v bistvu prvo smo nismo mislili delati spod zanga, ne. Ampak vsakeč, ko sem ga slišal, mi je bil ono pizda. Ta pa je, ne. In je res nek vibe ma, ki je men cool, ne. Jaz sem ful gledal, kaj je men cool. Zato sem tudi te spote delal, ki so men cool. Včas sem ful bolj spraševal folk, ampak men več ne zanima, kaj je nim cool, ampak res, kar je men, ne. Tako da. To je to, stari. Ja. Definitivno je to. Mislim, na koncev to pri nas tu v tem našem okolju s temi našimi feni oziroma brez njih. Ja. Ker nimamo mi zdaj glih nekih major labelov pa ljudi, da nam težijo, kam moramo fen dat. Ja, kar bi bilo mogoče, ne? Nek folk, da nam teži, kaj delati, ne? Ampak jebi ga, taka je scena, da ampak pač nijem. Ampak za kjero ceno, ne? Glih to, ja, veš. Ja. Tem pol ful teži, pol imaš pa ja, ampak tri koncerte na leto, poseri ga. To je pa drugo spet. Tako da ja, nam manjka nam masa pri vsem tizda. Ni bad, v glavnem. S kom si delo spot? Si delo sam, spot tudi sam si bistvu, karaktivno. Tu je fucking zakon. V bistvu tu je mi delo en friend Tomaš. On je za štartu s kamero. V bistvu tu mu je prvi projekt, ki ga je imel, no. The best. Ja, in, ni bad, staj. Ni bad. Ja, fucking ni bad. In se je full, mislim, men ga je zažgal za popizde, zato ker pa smo hotel imeti simple, torej neko skladišče, klasika, veš, no, skladišče, staro, industrijsko, hotel smo imeti čumo, kao kot čumar, in pol nek most, nek vlak, in tako, v bistvu mi da so šetila po mestu, pa tako, tak nek vibe, ko si včas snemo spote, veš, ni scenarija, ni nič, gremo sem snemati, kar se mi zdi. In tu se točno začut pri spotu, hudo kamerama, hudo je color correction na redu, pač Tomaž je tle po trgu scena, ne. Me je še gimbal, kak je smo ni znal uporabiti, ne, ono, moj tam zabijelo, ne.
tako da eni kadri niso not, ampak zdaj na štimu, glih včer, predčeršnjo sem bil po njemu in je skont v gimbalu piko, zdaj ve kako dela. Treba zdaj novi spot posneti. The best. Nič, gremo, slišali smo še intro albuma Dok je ovaca, o tem smo že v bistvu rekli neki, ampak gremo naprej malo bengat, ker smo se kar zapričali. Radi bi, tudi to je bil single, pa bomo rekli pol kako o tem. Ajde. Da. Jau, še vedno benga hip-hop show, še vedno benga side ja. Iz noga mesta. Ja. Ja, slišali smo komada Radi bi. Mm. Ja, kaj bi? Kaj bi radi? Radi bi oni. Kiri? Ne bi, ne? Vsi. Vsi bi radi. Vsi so ti fake. Pa ravno, vsi bi radi. Ravno, ko malo bolj pogleda, so vsi fake, stari. Ne? Okay. Slejko prej, ne? Če jih daš podrobno gled. Ja, mislim, vsaj jaz tako doživljam folk, ne, da vsak fejka, kadar pač mora fejkat, ne. Aha. Ne, da s folk ti bo reklo, je dobro, imaš komat, ne. A v bistvu, ni glih, ne. Veš ono. Tako da v bistvu, so mi vsi malo fejk, ja. Ok. Tudi, drugače pa ja, tudi ono drugo, pol naprej, ne. Postel si spot za to. Ja, tu smo pa... S kom si to delo? Tu sem delal z Gašparjem pa Sebastijanom Pustom pa Gašparjem Simoničem. To sta v bistvu dva fanta, Gašpar v bistvu je en v moji ekipi, ki delamo te videe, ne. Kukar je Tomaš, pa kukar je Razem, ne. Imam tri snemalce, pa pol je še Strašina Andrej Srebrnjak, ne. Okay. Imam pač štiri snemalce, nočem z vsakim, samo enkrat za eni snemati, ampak zmer vsakič drugo vzajem, ne. Okay. Ampak nekak so tvoje neki scenarij, ideje v osnovi, je v bistvu, ne? Ja, to je v bistvu prvi spot, ki mi je ratal men osebno, zaradi tega ne govorim o color gradu, ne govorim o montaži, ampak govorim o fucking prikazu, torej, da je spotlight odzad, da nabija, da je v bistvu tak dark shit, ne. Hotel sem prvo snemati čist simple spot, kao ne bomo komplicirali simple boy in pol ideja, boom, hokej, ja, da gremo hokej, ne, in pol dobit vrano, ne jed fucking halo Tivoli, ne. Prvo, klic sem vse posod, v celju sem in nabil ceno Jurija 200, stari. No, pol je po bistvu se strigo glih pri meni tale Zorman, rokometaš iz mesta, ne. In je poklical neko nekt, tam v Halo Tivoli, en model lik, legenda, ono, zrihtil dobro ceno, za 6 ur smo najel plec, v glavnem, vse ugasnil, pržgal spotlighte. Koliko je bilo, zdi, če si že rekel, ne, kaj so v celju opalili ceno, koliko je bilo pol? Jure pa pol. Jak? Jure pa pol so fucking hotel za... Ja, ne, to si, ja, za celje. Ja. Koliko si pa dal za 6 ur? Ne smem povedati. Bistveno manj. Ja, bistveno manj, zato ker pač, tudi če gledajo stroški, so bili manjši, pol... V bistvu je bil, kukar je spot, deluje drug, ne, je bil dosti jeftino, ne, vse skrb, ne, mislim jeftino, zdaj kukar za koga, ne, jaz pač imam rad kut spot, zato ker, ko gledam nazaj, mi je zmer, ko gledam beden spot, bedno, zakaj sem tak beden spot dal ven, ne. In sem rekel, da zdaj, kom delo spote, bo vsak kut, da vsakeč, kom gledal, ali pokazal, ne vem, sinu svojemu, da bom rekel, to ti je čale radio, ne. Yeah. Ne. In tu zaradi tega... Ja. In tudi zaradi tega v bistvu moram se zahvaliti, shout out za Dolenjske Toplice, hokejista, ne, ker so mi zrihtali opremo, brez njih v bistvu ne bi ta spot bil tako dober in shout out za Židana, Židan, legenda, hokejist naš iz Novega mesta je poletom malo da ne kaže in to je to, the best. To je ta ekipa, ostali pa friendi, jebi ga, ne bom zdaj vse izpostavilo. Ajde, sijama bom. Bil si tečen, prase, jedno. Aj, voliš me. Radi bi spot, uglavnom. Ja, naj čeknejo ljudje ta spot. Fajn si nam povedal malo ozadje tega spota. Da te malo presekam. Zdaj rekel si, da nisi nikoli zadovoljen spot. Snemo si tudi, naredil si spot meni in getu. Mhm. Kak se ti zdi ta spot,
Čas je naslov, zdaj je minilo nekaj časa. Kako se ti zdaj zdi, ko ga pogledaš? Je cool, je cool. Škoda, kaj je Get hitel na job, ne? Ja, kar ja, bi bilo še fucking bull, ne? Ampak se je zmeri tako, da imaš ta pressure, tako da v bistvu overall se ne vidi, da smo hitel, ne? Razočaran sem. Čas je, pisa. Razočaran sem, ne? Ampak ok. Pa se lahko povemo, pač. Pač, maske ja, mi ni... Make-up bila mi boljši, ampak ja, pol bi bil dražji, ne? Ja, make-up me je malo... Te kohala v celju. Tako, ja. Jurija pa pol, bang! Ja, ja, Jurija pa pol pa ne bom dol. Ja, super, fajn si nam razkril stvari. Ja. The best. Povej mi še, gremo malo v muziko. Ajde, v muziko, ajde. S kom si delo na albumu, kjer je človek, recimo, ki je za vsemi biti stal? Psycho Slav. Psycho Slav je... Mihajlo Mirmilič, doktor. Je, legenda. On je king, ja, meni tako, je king. Tako, tako. Naredil ti je koliko bito, a znaš tekle iz glave? Koliko ti je on naredil? Vem, da je peglo vse mikso za master, ne vem, boš ti povedal. Čak, bom sem odprl, kaj ja. Je full naredil, meni za 10 iz glave, lej. Get je neki delo, get to kar smo... Get mi naredil 4 bite. Smo slišali v bistvu 2 že. Ne. Mislim, od da. Geta nismo nobenega slišali. Aha, Get ja. Je v bistvu, Get je naredil Yes Yes, tukaj smo jaz uh-huh. Tipa MK. Okay. Get je naredil Probej, Get je naredil Manija. Ok, sam res, ja, vse Manija, sem spalil. Ja, in še bomo nekaj naredil. Bomo slišali kakega, ajde. Ja. Uglavnom, nima veze, vse ostalo 10 bitov je pa naredil Psycho Slav in enega je naredil Doša. Ker došel sem spustil en bit, ker smo se furali v avtu, mislim en bit, spustil sem v komad in me je došel pohvalo. In sem pol je došel tudi rekel, da bi naredil remake, ne. In takrat mi je ego zrastil. Ko Doša hoče narediti je remake, če kjer drug hoče je remix. Doša ipak naredi remake. Ja, je naredil kar remake, se je kar potrudil. Jaz sem mislil, da bo sem mal fucking bit, ono, ne, model je šel vse jovo na novo, stari prvič, ko mi je poslal, sem bil kar kaj je to, še ono, kar bil sem mal... Pa tako čez cajt neko, pač veš nisi navajen in ja, pol je blue fucking hudo, ne. O, moramo slišati tole zdajle, ampak predn gremo na tega, da sam še Sonce strela mal razdeli. S kom si tu delal? Mjel aha, Sonce strela, ja, sem delal v bistvu za Štrasom, to je v bistvu Murphy Band, ne. Ok, the best. Na G-trik, tukaj skus od zadi ima Jenga Jenga, je v bistvu Tom iz tam, iz Murphy. Murphy. In, ja, Murphy, hood band iz mnogo mesta, uglavnom. Spomnim, kad su prvič nastopil pro mene u Brju Barnici, pizda, ono, kad su letela, što ono, čist na prani, pro ono, fucking rockeri. Spomnim sa Štrasa, kao leto u Brivanca, model je bio preklan, ku klada, mačak, kao što ono, in tam sem jo ležel, veš, na fucking sedežno je zgledam, pa šta je s ovim, ne? Pa sem itak razdelil glavi, model je fucking rocker, stari, to je ta vibe, ne? Pravi rocker, ja? Ja, ja, mislim, King je, mislim, oni so, uglavnom, ja, tu, in ta komad mi je res fucking nice, ne? V bistvu sem pa sem Štraso poslal, ko sem imel, jaz sem prvo kitico in je bil tako je za, in... Nastojo res dobro komad, no. Meni res všečno. Bomba. Gremo na tega Došinga. Sam Pejt, a? Kak? Sam Pejt. Sam Pejt. Zadnji. Ajde, gremo. Pa pol še rečemo kako o tem komadu. Še vedno benga hip-hop show, z nami je Side. South Side iz Novega mesta. Sam Pejt. Zadnji komad v bistvu iz albuma. Zavrteli smo ga zdaj, ker se je omenil Došo in ta proces delanja z Došo, verjamem, da je poseben, ni tak si že malo povedal o tem. Ja, perfekcionist, lik, stari. Ampak zelo dober produkt je prišel ven. Predelali smo malo Došo, Sajkota smo se dotaknili. A je Sajko delo mastering?
Ja, mix and master delu Psycho, ja. Ok, je imel kar velik dela, si preomeno. Ja, full dela, mislim, to je ipak 15 komadov, ne. Nisem hotel šparat, vsi so mi govorili, da je v 20 deja, ne. Na bundu v 20 deja dobim 15 komadov in to je to, ne. Pa ću da naredim enkrat, kakor treba, ono. Tako da, ja. Gremo še malo se drugih producentov dotaknat. Get ti je delo. Getič. Kak je bil ta proces? Ja, to je se z njim največ zapenjam, pa ga imam še zmer rad in po moje obratno, ono. Neki se, mislim, rada se malo na tak način po moje. Veš ono, kaj nek par, pa niso par, ampak tako, veš par, kaj se skus krega. Veš ono, kaj imaš te, ne? Ja. No, to so jaz pa get kot friend oziroma... Ko se kot, voli, taj se tuče, pravijo. To mu vidimo definitivno, tako da... get je, ja, v bistvu tu, kar je get delo, ne vem, recimo, manija, tu je staro, takrat, ko sem bil prvič v polju, ne, to je 4 leta nazaj, uh-huh. In tu je v bistvu 4 leta star komad, ki nisem nič spremenil na njemu. To okay. Je bilo posneto, ko sem prišel za vikend ven iz polja, ne. Tam sem spisal noter in prišel ven in posnel. Din pa smo pač malo predelali pri Sajkotu, v glavnom, tu je on redu. Ja, probej, pa ni mi vsen, ja. Probej, ni mi vsen, pa jes, ja, tako. Ok, the best. Probej je un single z očkami, ne. Ni mi vsenje v bistvu komad, ki se dotaknem enega človeka, mislim, lika, ki mu je brat umrl, ne? Uh-huh. In se ubacim v njega, a druga kitica je po za enega frenda iz osnovne, ki smo harali skrb takrat, ki je bil največji jack in ga je hitno kar, ko se je pelo v srednjo šolo in od takrat naprej pač je ima probleme živci in to, ampak se premika, lahko govori, ne? Uh-huh. Mogo bi biti na vozičku, ampak lik ni, ne? Tako da brez Bergel hod, tako da svakamo čas. Bravo. Ja. Če se lahko malo manije dotaknemo. Ha, ha, se lahko, stari. Ja. Omeno si polja, ne, tu pač pri nas se malo drugače reče v naših koncih. Mi imamo en drug kraj. Aha, kjer je... Kaj imate pa vi? Vojnik. Pizda, tam pa ne bom šel, stari. Aha, si čul, da ni, a? Ne, ali ti je predaleč? Ne, zabavam se, pač ono, v polju sem bil dvakrat in ne bi šel nikamor več od teh ustanov, ne. Polje rečemo mi, v bistvu, kar to je konstanta, ne, tako, ko je nekdo prfukin, mu rečemo, ta mora v polje, ne. V novem mestu je to klasično, ko verjetno pri vas. Isto. Ja. Sem, ta se lep sliš, ne, ono, vojnik, ne, ono, tu sliš, kot je šel vojsko lik, ne, pa se sliš, kot je šel pa na farmu. Prideš ven jači, varianta. Ja, prideš ven zmeden, totalno, stari, v bistvu se ti vsa čustva ugasne z onimi njihovimi tableti, ne. Ne verjamem, da lahko obudiš čustvo na onih tabletih, ali kukrkol, ne, si imal robotski pri njih. Ampak dobro, lej. Ampak uspelo ti je dosti stvari vse napisati, dat na komade. Ja. Ej, moram reči, da v bistvu tu polje mi je polepšilo življenje, stari. Prej nisem znal biti trezen, stari. Zdaj v bistvu sem 2 leti trezen, brez teh njihovih tablet in life is fucking awesome, če znaš biti trezen in uživati v tem. Malo treneram, malo ono healthy life, no vsake tuk neke presekam, neke veganske mesece. Ampak, overall, stari, uživamo dobri hrani, dobri muziki, to je to, to je život. Mislim, da mi je fucking nice, ne? Ja, vidiš, pizda. Nisem vedel, kam mi boš povedal, ampak ful sem vesel, da sem te vprašal to. Zdaj, sam si povedal, bil si v polju, manija je naslov komada, verjetno razlog, zaradi kjerega si bil. Tudi posledično, mogoče kak rehab je tudi na polju, a ne, tako da v bistvu vse to eno z drugim. Sprašujem te to zato, ker je tudi pol te komade drugač poslušati, stari. Ja, veš, ja, da si ti poslušalci, zdaj mogoče bojo malo drugač slišali komade. Ja, ja, tudi tega ni mi vse, a veš, bojo ljudje malo drugač zdaj sprejeli. Ja, točno to, ja. Hvala sem reči, da v bistvu ena zgodbica iz polja na hitr. Uh-huh. Ker sem bil v polju prvič, sem povedal jim, kako bi zbežal ven, če bi zbežal ven, ne? Ja. Ker sem bil drugič, sem jim na točno tak način zbežal ven
In me flame je pobral in pelo do doša in v bistvu sem šel tukaj do doša v studio. In si posnel, mislim, nisem, to... Nisem posnel, ne, neče nisem posnel, bil sem tu klud z unimi tablete, ne, da modele, ono, da mi je za oblečtu vse, še zemam one cujne, ne, mi jih krčasti lik, in v glavnom, neče nisem posnel, pač bil sem tam po njemu studiju, ker sem hotel, pač sem ta izjel, da pobegnem ven, ne, se pa sem se vrnil zvečer, ne, ampak tako, tam je taka, ena od zanimivih iz tem. Yes, to je to, kar je v polju za povedati. Dobro, the best. Gremo še, kaj bomo? Ja. Mogoč kakega get hita zdaj, da zarolamo, ker ga še nismo. Ajde, daj. Naj slik enega slikne. Aha, evo, featuring Mrigo in MK. bravo, ja. Yes, yes. Yeah, to... samo uzmi cash. Yeah. Šta kaže ovaj? Yes, yes. To je bil komad, ki ga je sproduciral Get Hit oziroma Get Hit Beat. Uletela smo blizu. MK je uletel zadnji cajt, ne? E, MK je čisto cool, eto. Kliknu me kaj nekje ovo ono, kje je plata, kdaj bo i falono, kaj, boš na jednom komadu, bom, to je poslano. Boš hitro spisal, ja, boš spisal na hitro, ker se imamo di, bom, cup, do nedelja, takrat smo bi glih na more s temi brevci, pa mi je poslal in tam na plaži, veš, jaz kečeš potli, pa glih ta Tomaš, ki snema spote, Bluetooth zvočnik, poslušamo, dobro je šo, to je to. The best. Ja, jaz sem tudi kar zadovoljen s tem. Ja, ti si ga tle smrvio, ja, stari, ne, da povemo, ne. Ti si tu snemal ob 4 zjutraj prvi part, ne? Se spomniš, kaj si imel koncert, ne? Pre meni pri v Barnici in pa smo šli dol v podrum, tam kam imam zdaj studio. Ja? In si v bistvu ob 4 zjutraj si odrepil part in pa smo šli. Ti si v letu z novim partom, pa sem još šel spisat nov part, ker si ti tukaj dobro spisal part, ne? Kaj pa to? Ja, ti si... To sem že pozabil, ja, vem, da sem flipno part. Ma ti, ko si flipno part, je bilo meni ono, what the fuck, stari, mislim, modelje, veš ono, jaz sem šel nek simple rap bacit, neki Boško Buha, koga Edi Kuha se posluša, veš ono, tak nek funky rap, to, ali ti sjebe država, glej jajca, mislim, glej u ci, noco jajca, jebote, bok, stari. Kaj jaz rapam, staj, posao šo še enkrat, ne, in pol lako bi šo še enkrat, veš, nikoli, ne, tako da ti se ga tle tuk pohaklo, da hvala Bogu da je še MK, da se lepo razporedi, veš, ono, kad će bila jaz pa ti, stari, bi bio s tem, tako, ono, Mrigo, vidiš to, kaj, jaz, v bistvu, vse skupaj to trajalo tog časa, da sem jaz tist en prvi svoj tekst ponucu za neki druga. Ja, za Sani Sana. Pa, I don't usually do that, ne. Res mi ni to praksa. Tu je tri leta mim, ne. Isto tri leta star komad, stari, ja. Man kr, ani komade su kr stari go, ne. Ono, ob 4 zjutri je pa u bistvu bio kr dobar tekst. Meni je bio ono, ja, odrepo si ga, no, pizda, res dobro, stari. In ono, glih prvo ta žmohtna vokala, veš, kaj je malo pijen. Ja, ja, dobro vaj bi bio pijen. Ampak evo, vidiš, sve na koncu, zgodbica, če ne ja. A planiramo kak spot za tole narediti? Ali bomo še to premljeli? Ajde, bom naredil spot za to, ajde. Yeah, yeah. Kdaj ga naredimo? Decembra tako. Ga bomo dal van, ajde, decembra ga dobite. Evo. It, kamer imamo dovolj, yeah. Vse kamere bomo dali na kup in vse naenkrat pražgali in repali. Ajde, ko smo že glih pri tem, kaki so pa resni plani za prihodnost? Kar se bistvu, tega albuma tiče, pa albuma, tudi mogočke i druga. Kar se tiče, bom naredil še en release, mislim, zihr bom sfuro en koncert, ne? Uh-huh. Ne bom povedal kako, ker bojo pol mi vsi popolili foro, ne? Pod temi ukrepi. Ja, misliš? Ja, v bistvu vem, eno forico sem se spomnil, ki v bistvu zbije te ukrepe. In mi nič ne morajo. Okay. Tako da tu bom naredil, edin čakam, tako ne, bom enkrat, se ne modi, ker se res nikamor ne modi. Pa imam pa še plane, a ne par spotov še van vršt, pač ful bom imel singlov, zato ker mi je zmer žal, da sem se omejoval pri vsakem CD-ju tri single,
tu je neka ta klasika kao 3, max 3, 2, ne rabaš već, ne. Pizda, ja stuk uživam u teh video spotih, stare, i na ven za kaj ne bi dobar komad imao dobar video spot, ne. Se strinjam. I na, ja, boše padalo, zdaj bo pač prišel prid, torej stokcem in ženo, ne. Evo, to imamo za konec, ja, v bistvu. Torej, z njim, polo v bistvu pride yes, ne. Yeah. Pizda pom bil pa kar tiho, no, da ne vem zdaj, še dva spota prijeti, okay, vglavno, v bistvu dva, še štir spota, ne, čak, kuk, ja, pizda, ne, čak, eno, dva, ne, tri je dosti, ne, štir spota še ono fuk, okay, ne, fuck, nisem vedel. To je več ko pol, ne, ko je komado na album, ne, da ni, bo osu ni. Se skupio, ne. Ne, čak, kukov singlu, zdaj jih je tri, ne. 3 pa plus 4. Ne, polovička, glih, klica sili, ono. To. Ja, polovička. Dosta je, stari, ja, velik spotov. Ampak bomba. Se pravim, zakaj neče uživam u tem? Zdaj pa za naprej, glede muzike, mam pa nek plan, kot kao da bom, mam nek band, u bistvu delamo malo drugo muziko, še zmer rapam itak, nisam zdaj pjevač rato, ne. Ampak u bistvu delamo neka tako muzika ko še sam ne vem kabo iz tega in tudi se neki nijemo prešarja. Uglavnom ustvarjamo naprej, imam žene 7 komadu novih. Ampak se pravim, ne bom pa več ven metal po moje plate, no, svoje, samostojne. Če bom šel z nekom, ali pa kaj druzga, no. Kaki singli, to je to. Dosti nice. Stvari, tlema ih imate nice. 15, poslušajte. Evo da se še dizajna dotaknemo, kdo je tole lepo rizbico zrisa? V bistvu to je Lil Lija, veš da je to reperka, ki sem jaz tudi delal en spot. Ja, spomnim ene, se njem. 8 let nazaj sem, ne, 7, 6, ajde, 6 let nazaj sem naredil spot, tak dark, modre barve. In takrat smo se ful pokonektala, že enkrat je prišla, v Brestah je preživela in sem je pač konekt mava že neki par let, ne. In videl sem, da je začela neki tu risat, ne. Videl sem, da neki več ne rapa, ne. Žal, ne rapa več, ampak lahko bi, ne. Ker zna tudi pet in vse, ampak ok. In ja, in ko sem videl, kako riše, mi je bila ta gamerska varianta risanja. Veš, ono, kukar GTA Vice City, kukar GTA San Andreas, ne. In v bistvu ta cover je čista kopija Svena, ne, torej igrca Sven, ne vem, če poznate, ampak to je v bistvu črna ovčka, ki je fukala vse ostale bele ovce. Ta kuža je po v bistvu čuvu tu, jaz sem pa ta, ki je v bistvu tudi čuvu kao te ovce, da jih ta črna ne kresne. Ne. In v bistvu je zgodba tega cover je, da bo črna ovca, ne, jebi ostala, ne, da oni tebe in to je to, ne. The best. Ampak ne, zdaj zafukat, ne. Sem pač... In dokler bo ovac, boš ti imel kje za dela tudi. Ne, dok je ovaca biče vune, ni mišljeno za to, ne. Čuvati, brit, striž, čuvati. Veš, kaj je fora tega? Dok je ovaca biče vune, je bistvo point, da to je bistvo prvi stav, ki sem ga jaz povedal, ne. To je mene fotor učil, ne. Ko sem bil mejhen, ne. Tako da v bistvu tu prvi stav, kdo je ovaca biče vune, torej, ko sem jaz bil na pijači s fotrom, ne, ko je tam bil, Edis, šta ti kažeš, ne, pa jaz rečem, kdo je ovaca biče vune, pa nadaljuje, veš, ono, to je bil moj punchline, ko sem bil mejhen, ne. Tako da tu izra tega, pa v bistvu se tu kujeme za vsemi teksti in tu ma pomena, da, lej, kdo je ovaca biče vune, ma point, ne, tako da, to je to. Da boš odrepo neki. Ja, dej, kaj če že glih rapamo nekaj. A si spreman? Ja, mislim, nisem, ne. Okej. Ne, dej. Spust bomo videli. Ajde, neki get hit. On spomne ve, da bomo tega spustili, dej.